Naš drugi govorec danes je Max Valenčič. Max je medijski teoretik in filozof, je raziskovalec pri The New Center for Research and Practice, urednik revije Šum, revije za sodobno umetnost in teorijo fikcijo in urednik revije Razpotja. In v preteklosti je pisal za blog Fast Right. V današnjem predavanju se bo Max ukvarjal z umetniško gesto, z analizo umetniške predispozicije v antropološkem smislu. Naslov predavanja je umetnost vkodiranja. Max, beseda je tvoja. Najprej bi se še enkrat zahvalil Živi Božični Krebs, ker me povabila k pisanju tega teksta in tako da ta tekst je tudi plod tega povabila in odnosa in seveda Aksiomi. In če je umetnost vkodiranja, tale esej umetnost vkodiranja je bil napisan v McLuhanovem stilu, ko McLuhan rad pravi, da kdaj je vredno risati z besedami in na tak način prikazovati kot nek, recimo nek prostor ali pa nek vtis nečesa, ne pa razlagati o tej stvari. Ampak za danes sem se odločil, da mogoče pa je vseeno smiselno podati tudi bolj eksplicitno razlago. Tam v tekstu začnem z nekako trditvijo, da medijske študije ali pa neka specifična smeri medijskih študij, kot je medijska znanost ali pa radikalna medijska arheologija, kot so potencialno bolj optimalno mesto za razumevanje nekaj te sodobnih praks v sodobni umetnosti, še posebej bolj spekulativnih od recimo objektno orientirane ontologije, ampak to je bila tako neka trditev, ko mogoče niti ni relevantna, ampak s tem sem želel v smislu prikazati neko skupno izhodišče, ki ga ima medijska teorija z umetniško gesto, kot nekim neko predispozicijo delovanja ali pa ukvarjanja z isto stvarjo. Problem medijskih študij je nasploh, da v smislu so večinoma nedefinirano polje raziskovanja, to vodi v veliko fragmentacijo, vidno tudi ne vem, pri nas, ali pa historično gledano na medijske študije, ker se načini raziskovanja ne vem, v Kanadi, ZDA, Velike Britanije, Nemčiji, Sloveniji zelo močno razlikujejo in vsako to izhodišče ima neko specifično metodo in objekt študija, recimo ne vem, v Sloveniji, ne vem, sporočanje. In ne vem, neka teorija Habermasa, recimo. In zato je smiselno, tako kot izpostavlja Klaus Pias, nemški medijski teoretik, da je medijska študija bolje razumeti kot diskurzivno strategijo, ravno zaradi teh stvari, ki sem zdaj izpostavljal. In značilnost te diskurzivne strategije je ravno, da se ukvarja z medijacijo, torej kot nekim načinom, na katerega je vednost medijirana, se ukvarja s nekim tem posredovanjem v ontološkem smislu. In zanimivo v to kategorijo spadajo tudi ne, študija spola, dekonstrukcija, kritična teorija, vse stvari, ki se na nek način ukvarjajo, kako je neka stvar proizvedena, recimo ne, kritična teorija se ukvarja, ne, kako so pomeni proizvedeni, recimo določanje pomenov je potem recimo, ne, se tiče recimo moči, kdo lahko določi pomen nekih medijskih tekstov. Obstajajo različni pristopi k razumevanju medijacije in kaj medijacija pomeni. Najprej začnem s tem, da medijacija je alternativna oblika komunikacije, ki se ne tiče sporočanja, ampak percepcije. Tu zdaj sledim Sibyl Kramer in drugi nemški teoretičarki. In v smislu poudarek na percepciji, ne pa sporočanju, je ravno v tem, da preučevanje medijacije je preučevanje tega stika, kako recimo se neka relacija vzpostavi. In v smislu to vzpostavljanje te relacije, tega vzpostavljanja stika, večinoma zauzema medij. Medij je ta stvar, ki omogoča to posredovanje. Recimo, ne, ta rezultat. In v tem smislu, recimo, Sibyl Kramer izpostavlja to razliko med erotičnim in pismonošnim principom komunikacije, ker erotični princip je ta klasično razumevanje komunikacije, recimo temu, kjer v smislu se komunikacija tiče nečesa
predobstoječega in v smislu relacija v tem smislu že vzpostavljena in se tiče recimo dveh agentov, ki v smislu štartajo recimo iz istega izhodišča, kot recimo, ne vem, ko volimo, smo vsi na isti način, recimo, da nas proba država na isti način kodirati ali pa significirati kot vse strukturne enake. Medtem ko v smislu medijacija pa v smislu šele vzpostavlja nek odnos in v tem smislu je irreverzibilna, je v smislu enosmerna in asimetrična. In če se tu spet navežem na medij, je zanimiva stvar medijacija tudi v tem, da ukolikor hoče posredovanje, ukolikor naj bo posredovanje uspešno, mora medij izginiti v rezultatu. Tako da v smislu, to je ta paradoks medijacije, da v smislu končni produkt vedno zakriva stvar, ki ga je proizvedla in zato je medij kot ta dying messenger, recimo v tej teoriji Kramer, vedno izgine v rezultatu in recimo, ne, če to razvijamo naprej, potem imamo recimo ta McLuhanov slaven izrek, da umetniki prvi zaznajo spremembe v medijskem režimu, recimo v medijski ekologiji, ravno ker so mojstri zaznave in v tem smislu vprašanje medijacije, kot spremembe na ravni medijacije uspešno zaznajo. In ja, medijacija in medijacija v tem smislu kot neko ustvarjanje novega okolja in preuševanje tega novega okolja nas tu zanima. Ta povezava med medijsko teorijo in umetniki je ravno v tem, da umetniki se tudi ukvarjajo z medijacijo, sicer na specifičen način, to, kar bomo potem zvedli prek umetniške geste. Tu sledim Joši Bahu in malo tako tej stereotipizirani predstavi, ampak ukvarjanje z medijacijo je po neki stvari kot, ukvarjanje medijacijo kot po neki stvari kot neka oblika okvare. Ker tudi na ravni medija, v smislu optimalno ali pa običajno delovanje medija, ne, je ravno v tem, da se vprašanje medijacije ne zastavi, saj medij zgine v rezultatu. Ne? Tako da šele neka pokvarjenost da medijacijo in ne recimo sporočilo v ospredje. In to vidimo tudi drugot, recimo ne, v psihoanalizi ali pa v še kje drugot, ker v smislu se spet v smislu medijacija zastavi, ko recimo ne, neka stvar ne deluje. In v smislu recimo takrat ne, gremo k psihoanalitiku in rabimo, ne vem, popraviti naš odnos ali nekaj takega. In recimo, ne, nasploh je ukvarjanje z medijacijo relativno nevarno, recimo, ne, psihedeliki ali pa meditacija so taka dva primere, ker lahko v smislu s tem, ko recimo, ne, prek medijacije pridobivamo vedno bolj celovit nazor nad našimi notranjimi procesi, lahko v smislu začnemo na te vplivati in s tem v smislu spreminjati neko predhodno funkcioniranje sistema in v smislu prek večjega dostopa v bistvu privedemo stvari do neke slabe situacije in zato je recimo ne, ukvarjanje z medijacijo lahko tudi nevarno v smislu, če nismo dovolj seznanjeni na epistemološki ravni in tako naprej. Umetniška gesta pa se po mojem mnenju tiče ukvarjanja z medijacijo na ravni preučevanja vzorcev. In zame je umetniška gesta izhaja iz tega, da tako ko razmišljam, umetniško delovanje se tiče ne samo preučevanja vzorcev, ampak njihovega pogibanja ali pa kvarjanja ali pa spreminjanja ali pa rekodificiranja, tako kot recimo nekje zapišem. In tudi umetniška gesta v smislu to direktno zanimanje za vzorce in te vse možne načine recimo vzorčenja vhodnih podatkov, tudi v smislu, tu spet sledim Joši Bahu, nima neke zunanje funkcije, kot recimo, ne, če govorimo o reprezentaciji, recimo, ne,
za inženirje je reprezentacija stvar nadzora, za ne vem, social scientist je mind kontrola, če tako provokativno rečemo, za ne vem, te je nekaj drugega, ne? Umetniki pa se specifično zanimajo za vzorce in različne možnosti njihovega ukodiranja. In tu nisem zapisal, ampak glavna inspiracija za umetnost ukodiranja je bila ta izjava Joše Baha spet, da umetniki so ljudje, ki se zaljubijo v funkcijo izgube. In tu je ta prikaz, recimo, enega možnega načina, kako funkcija lahko aproksimira te vhodne podatke. Ampak recimo vidimo, da v smislu ni nujno optimalna v tej aproksimaciji. Lahko si predstavljamo, ne vem, še kako drugo krivuljo, ki bi lahko recimo nekoliko drugače ali pa na nek drug način aproksimirala te vhodne podatke. In v smislu se mi zdi, da ta umetniška gesa se tiče tega raziskovanja teh alternativnih možnosti. To pomeni, ne, da je vhodne podatke mogoče na različne načine aproksimirati in te različne funkcije so različne oblike te aproksimacije in medtem, ko standardno ukodiranje informacij deluje na način, da podatke enači s funkcijo, ki najbolj optimalno ukodira vzorec, pa umetniki raziskujejo vse možne načine ukodiranja dotičnih podatkov. To se mi zdi bistveno, da umetniki s tem preverjajo način, na katerega je nekaj ukodirano in prek rekodiranja preučujejo dejansko naravo vzorca, ki ga preučujejo. Tu je zdaj več stvari. Če še ostanemo za sekundo pri ukodiranju vzorcev, ne, in tem standardnem ukodiranju vzorcev, recimo ne, kliše je najbolj dogmatičen ali pa klasičen način ukodiranja vzorcev, in v tem smislu najbolj kot na nek način primitiven ali pa tak, kot v smislu najbolj slabšalen način kodiranja vzorca, običajno ima ta okarakterizacijo, da je klišejna, zato ker neki možnosti kodiranja da najbolj stereotipizirano obliko. To običajno se zgodi, ne vem, v bolj lokalnih kontekstih, ker recimo ne, objekti imajo zelo določeno funkcijo in se jih vedno reprezentira na isti način. Ampak ne, to zanimanje za ukodiranje in te vse možne oblike ukodiranja, ki jih vidimo pri umetnikih, me je potem napeljalo na to teorijo Anila Bava Kavija, ki on poimenuje kot transcendentalno ukodiranje. In to je ideja preprosto v tem, da vzorci, začetno beleženje vzorca je že beleženje neke strukture, nekega prostora, v katerega se ti vzorci umeščajo. In v tem smislu je, če to povežemo z umetniško gesto, je v bistvu to zanimanje umetnikov za vse možne vzorce in za vse možne aproksimacije teh vhodnih podatkov, v bistvu nam daje če dalje boljši vpogled v naravo vzorca, ki ga preučujemo, zato ker ne vidimo samo najbolj optimalno ali pa klasično ukodiranje, ampak vse možne verzije tega ukodiranja. In to predstavlja tale diagram, recimo, kjer recimo nevronska mreža se uči na neki podatkovni strukturi in v smislu to podatkovno strukturo lahko reprezentira na različne načine. In ti različni načini so te funkcije skozi prostor, te poti skozi prostor. To je ta funkcija. Ne? Recimo, ne vem, ta črtkana črta je ta optimalna, recimo, ne vem, zakaj recimo učimo model. Ampak nevronska mreža lahko iz podatkovne baze outputa funkcije, ki so različne optimalni funkciji, ampak so te izomorfne, torej so strukturno enake, omogočajo deformiranje ene funkcije v drugo. To pomeni, da to deformiranje različnih funkcij v drugo daje v pogled v, mislim, najprej kaže, da gre tu za eno in isto stvar in ta zmožnost deformacije različnih poti druga v drugo v bistvu vzpostavlja višje ujemanje kot teh dveh različnih funkcij, ki potem tvorijo novo, vse te možne
funkcije tvorijo v smislu dejansko strukturo prostora, v katerem se nanašajo. In potem ta proces tega deformiranja, teh poti skozi prostor, drugo v drugo, se lahko dogaja na tudi višji ravni abstrakcije in spet v smislu dobivamo neke te strukturne enakosti na višji ravni tega rekodiranja vzorcev drugo v drugo. V tem smislu se mi zdi, da umetniki torej deformirajo vzorce in v smislu kaže vse možnosti njihovega ukodiranja. In s tem nam direktno prikazujejo dejansko naravo vzorca, ampak vse možnosti nečesa, vse možnosti ukodiranja nečesa. In tu se mi zdi, da potem umetnost direktno, ta umetniška gesta se direktno veže z virtualnostjo, zato ker zmora prikazati vse možne operacije, ki jih lahko naredimo na nekem vzorcu ali pa na neki funkciji. In v smislu, in to je generativno, ne, zato ker nam daje vpogled v različne oblike nečesa in v smislu te različne oblike nečesa v smislu dejansko kažejo obstoj nečesa. Tu recimo sem dal to podobo, ko jo ima Steven Wolfram na enem njegovem blog zapisu, ker poskuša ponazarjati isti zapis, ker recimo nekako nevronska mreža ukodira koncept mačke. In znotraj tega latentnega prostora, on mu pravi umestno konceptni prostor, ker različna ukodiranja, recimo ne, še vedno ohranjajo podobo mačke ali pa jo do neke mere transformirajo, ampak recimo nimamo koncepta za nje. Čeprav v smislu lahko vidimo to stvar ali pa v smislu jo lahko nevronska mreža reprezentira. In nevronske mreže ali pa recimo ne, komputacija kot taka nakazuje možnost, da se to prakso, to možnost deformacije vzorcev in izpostavljanje strukturne enakosti med njimi in vzpostavljanje te strukturne enakosti nadalje na višji ravni, lahko potencialno komputacija automatizira. In zato, ker komutacija ravno temelji na te operacionalizaciji strukture in možnosti vzpostavljanju transformacij na njej. In se mi zdi, da v smislu raziskovanja te virtualnosti je še kako vidno v različnih umetniških pristopih in tako naprej. In zato sem potem tu na koncu napisal, da virtualni svetovi še nikoli niso bili tako dostopni, ker ja, zdaj vedno bolj očitno lahko posegamo vanje. Tu za konec sem samo želel prikazati še ta trinitary relationship, ker v bistvu si lahko tako predstavljamo, da recimo, ne, spet čisto vzeto na ravni vzorcev, da filozofija debuga vzorce, umetnost jih rekodira in znanost jih ukodira. To je to.